Spoštovane in spoštovani, dragi veterani osamosvojitvene vojne, lepo pozdravljeni na pogovornem popoldnevu z naslovom Obramba Slovenije 1991 in danes. Na današnjem pogovoru bosta sodelovala predsednik Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve in nekdanji obrambni minister gospod Aleš Hojs ter poslanec v Državnem zboru Republike Slovenije magister Branko Grims. Med nami prav lepo pozdravljam predsednike občinskih in območnih odborov VSO ter predvsem organizatorja današnjega dogodka, VD predsednika občinskega odbora VSO Tržič in predsednika mladinske sekcije VSO Triglav Tržič gospoda Viktorja Kirna. Kot omenjeno, današnja gosta, predsednik združenja in poslanec gospod Branko Grims sta oba bila že udeležena v dogodkih 1991. leta, se pravi v času osamosvojitve. Preden sem prišla sem, sem izvedela, da tukaj v občini stoji spominska tabla v spomin na dogodke maja 1990, ko je večina teritorialne obrambe oddala orožje, Tržič pa je bila ena od občin, ki takrat orožja ni oddala. Gospoda, ali vam je bilo to poznano? Ja, lep popoldan tudi z moje strani. Jaz moram reči, da mi je bilo seveda poznano, da določeno število občin ni oddala v tistih dneh pred prvimi demokratičnimi volitvami oziroma ob prevzemu Demosove oblasti orožja. Seveda sem vedel tudi, da je med temi občinami bila tudi občina Tržič, kajti nekako smo v naših dokumentih, ki smo jih izdali kot združenje, tako v Beli knjigi, kot tudi kasneje v Vojni za Slovenijo, dokumentirali tista dejstva, ki so bila za našo osamosvojitev ključna in gotovo je bilo eno od ključnih stvari tudi ta, v smislu zavarovanja naše osamostojnosti seznam vseh občin, ki niso predale tega orožja, torej vedeli smo, da je bila med njimi tudi občina Tržič. Sam osebno pa seveda nisem vedel, da imate v ta namen ali pa v ta spomin tudi postavljeno tablo. Kot sem slišal na začetku tega srečanja oziroma z gospodom predsednikom Kirnom sva govorila in pravi, da je ta tablo v bistvu postavil že nekdanji župan gospod Rupar. Torej, mislim, da lahko samo rečemo eno veliko hvaležnost tako vsem tistim ljudem, ki so leta 90 bili na ključnih položajih v tej vaši občini in pa seveda zahvala tudi gospodu Ruparju kakorkoli, da ta tabla stoji nekako verodostojno spominja na te hrabre dogodke oziroma ta hrabna dejanja. Je pa verjetno res, da če tega mi nekako nismo niti vedeli, da po moje še marsikdo niti v Tržiču tega ne ve, tako da bo potrebno to tablo ali pa ta pomnik obeležiti bolj na nek pompozen način, saj v tem smislu, da se ga večkrat spominjamo ali pa da mogoče kdaj tudi nekakšno prireditev pripravimo. Ja, prav lep pozdrav tudi z moje strani. Vsekakor na Gorenjskem smo se leta 91 enotno postavili za samostojno Slovenijo. Marsikje na Gorenjskem orožje ni bilo oddano, ena od teh občin je bila tudi Tržič. Povsod, kjer so storili domoljubi tisto, kar jim je takrat narekoval trenutek in pa odgovornost do svojega naroda. Vsi zaslužijo priznanje. Kar se tiče sedanjega trenutka, je samo problem danes po mojem mnenju v šolstvu, pa tudi v medijih, da se vse te trenutke slovenske zgodovine, ki so bili v resnici najlepši, najpomembnejši, sedaj zamolči in se pozablja, kako veliko tveganja, kako veliko napora, pa tudi kako veliko pravočasne organizacije je bilo, zato, da smo lahko vzpostavili samostojno državo in jo potem tudi uspešno obranili. V tistih delih nekdanje Jugoslavije, kjer se niso tako pripravili, se je vojna spremenila v pravo klavnico. Ne pozabite, da je recimo v Bosni in Hercegovini, kjer so se zanašali na bratstvo in enotnost in na dobro voljo in se niso pravočasno pripravili, prišlo do izselitve več sto tisočev in do približno 200 tisoč mrtvih in hudo ranjenih. Se pravi, Slovenija se je temu izognila, ampak izognila se je zato, ker so bili ljudje dejansko enotni,
zato ker se je dobro pripravila in zato ker so mnogi tvegali veliko dlje, kot si ljudje predstavljajo. Kajti vojna ni bila samo 10-dnevna, kot se pogosto zelo posmehljivo ali pa zelo lahkomiselno temu reče. Vojna se je dejansko začela z zmago Demosa na prvih demokratičnih volitvah in potem so priprave, ki so bile pač skrivane pred takratno JLA, pred organi pregona nekdanje Jugoslavije, potekale celo leto dni in te so bile tvegane. Zaradi tega je seveda to, ker smo dosegli toliko več vredno in tega bi se morali vsi zavedati in preprosto biti na to, kar imamo, na svojo državo, na svojo domovino, na vse, kar smo z njo storili in z njo dosegli, biti iskreno ponosni. Oba sta bila tudi vpeta v družbeno-politično dogajanje 91. leta in sta v to vpeta tudi sedaj. Kako ocenjujete razmere takrat v družbi in pa recimo danes, zlasti stanje duha, odnos državljanov do države in družbenih tem, vrednot, nas lahko to stanje navdaja z upanjem ali morda prej strahom? Zdaj, kar se tiče leta 91, bi spomnil, da smo takrat nekateri bitak nosili orožje po službeni dolžnosti. Ogromno mladih pa je stalo v vrstah kot prostovoljci, da bi branili samostojno Slovenijo. To se danes pozablja. In vsekakor se je bil že v tem trenutku pokazal tist pogum, pa tista odločnost, ki je bila skozi vso zgodovino značilna za slovenski narod, in Slovenci smo bili v resnici odlični vojaki. Slovenci smo prebijali Soško fronto, Slovenci smo branili nekatere najbolj obremenjene odseke v prvi svetovni vojni, druga svetovna vojna pa je bila sploh velik problem zaradi tega, ker se je pač zlorabilo za revolucijo in kasneje je tudi Gorenjska plačala po vojni še velik del davka za vse tisto, kar se je dogajalo. Ampak leta 91 smo kot narod stopili skupaj. Politika pa takrat ni bila enotna, daleč od tega. Ne. Jaz se spomnim, ko smo v prvi demokratični skupščini sprejemali nekatere ključne akte, recimo osamosvojitveni proračun, v katerem je bil denar za nakup orožja. Zato, da smo se lahko obranili, ker je bilo orožje oddano v veliki večini s tisto vele izdajo nekdani JLA. Ampak tisti proračun je bil in še mnogi drugi pomembni akti spred z enim samim glasom večine. Z enim samim. Tako da govoriti, kako je bila politika enotna larifari. Vsi levičari so imeli figo v žepu, zadnjo noč pred osamosvojitvijo, ko so že rožljali tanki, so se oni še vedno sestali z oficiri JLA in se dogovarjali o tem, kako bodo potem, ko je JLA pospravi z nami in nas premaga, oni spet prevzeli oblast. To je pa realno stanje, ampak o tem se žal danes otroci v šoli ne učijo in zato je situacija danes taka, kot je. Danes gre spet za obrambo Slovenije, le za drugačno. Gre za obrambo Slovenije, ko gre za obrambo vrednot, za obrambo narodnega izročila, za obrambo tradicije, svojega jezika, svoje kulture, za obrambo tistega, čemur preprosto rečemo evropska civilizacija. Za varovanje človekovih pravic, za spoštovanje integritete posameznika, za zaščito vseh šibkejših, zlasti otrok in žensk. To je tisto, kar je danes predmet obrambe. In dostkrat rečem, lejte, če bi takrat nam spodletelo, sem trdno prepričan, da bi naslednja generacija osamosvojila Slovenijo. Tukaj, v tem trenutku, ko se soočamo s povsem drugačnimi varnostnimi izzivi, s poplavo migrantov, s prodorom radikalnega islama v Evropo, pa je situacija taka, da če sedaj spodleti, bo spodletelo za mnogo generacij. Se pravi, na nas je odgovornost, da Slovenijo branimo, da ohranimo vse tisto, kar se nam danes zdi samoumevno, da bo Slovenija bogata, država blaginje, v kateri se bodo ljudje počutili varne, radi živeli in kateri bodo lahko sprostili vse svoje razvojne potenciale. Danes se državo ne ščiti, ne brani, samo z vojsko, ki je nujno potrebna, je stebr državnosti, ampak se jo ščiti tudi z uspešnim podjetništvom.
Zaradi tega je temu treba posvetiti toliko več pozornosti. Žal, ko gre za razvoj ekonomije, za krepitev gospodarstva, za razbremenitev podjetništva, za znižanje davkov za vse ljudi, da bi ljudje živeli bolje, se pa levičarska oblast izkaže kot popolnoma impotentno, razvojno impotentno. Zaradi tega, če kdaj velja tisti rek, ki ga povsod na zahodu že zdavni razumejo, ne? Left is left and right is right. Levo je levo, desno pa je pravo. Ja, jaz bi morda povedal te svoje občutke, ki se nekako raztezajo tam od leta 90 oziroma kasneje do same osamosvojitvene vojne. Mogoče s tem, da nekako pojasnim ali pa poskušam razložiti, kaj je pravzaprav pomenila takratna večinska volja. Ne. Torej, mnogi med nami, ne, se verjetno spominjate tistih dni, ko smo nekako nabirali ljudi, jaz se tega dobro spomnim, ko so k meni prišli prijatelji, pa so rekli, poslušaj, zdaj pa je čas, volitve bodo, ne, treba se bo pač nekam učlaniti, treba bo nastopati za Demos, ne, takrat smo že vedeli, da bo koalicija Demos nastopala skupaj, ne. In ena od najbolj reprezentativnih, za moje pojme, podlag ali pa reprezentativnih dejstev, ki so kazali, kakšna je bila večinska volja takratnega ljudi, so bile gotovo volitve, ampak ne volitve kot celota, tistega leta 1900, ampak volitve v zbor občin, ne? Tega se boste verjetno spomnili. Ne? Se pravi, v zboru občin, kjer je veljal tako, bi rekel, imenovan večinski sistem volitev, je Demos dobil absolutno premoč. Torej, po občinah, ki so bile v Sloveniji takrat definirane, je Demos postavil svoje kandidate in v zboru občin je Demosova koalicija dobila več kot dvotretinsko večino. To se pravi, da je širom po Sloveniji več kot dve tretjine ljudi bilo za opcijo, ki je obljubljala samostojno državo, ki je obljubljala novo državo in ki je obljubljala razkol ali pa odcepitev od Slovenije. Zdaj, v zboru združenega dela je bilo to ravno obratno. Sej velikrat smo že slišali, da pravzaprav te volitve v zbor združenega dela so bile na nek način nelegitimne, tam niso imeli vsi niti pravice voliti, niti vsi niso imeli pravice biti izvoljeni in to je bilo nekako tisto mašilo ali pa tisto sidro, ki ga je levica ali pa stara partija držala še v času skupščine, o kateri je govoril prej magister Grims, ravno z tega vidika, da je ta zbor praktično blokiral vse, kar je bilo ali pa kar je dišalo na osamosvojitev oziroma našo samostojnost in so kasneje poslanci lahko še na skupnih zasedanjih vseh treh zborov zopet imeli kot poslanci Demosa neko minimalno večino. Zdaj, drugo ključno dejstvo, ki je pa se mi zdi izjemno presenetilo tudi samo vodstvo Demosa, pa je bil plebiscit. Torej na plebiscitu, če se spomnite, ali pa pred plebiscitom, je bilo kar precej govora o tem, kakšna večina naj bo veljavna, kakšen kvorum naj bo tisti, ki bo veljaven. In tukaj se jaz dobro spomnim tudi znotraj Demosa, bilo kar nekaj strahov v tem smislu, ja pa sej ne vemo, koliko ljudi bo prišlo, pa mogoče bomo pa zmagali z majhno večino, tako da je prav, da v bistvu pristanemo samo na relativno večino in tako naprej. Ampak izkazalo se je posebno nekaj drugega. Ne? Se spomnite, izkazalo se je to, da je tja prišlo več kot 80 oziroma skoraj 90% vseh volilnih upravičencev in da je ravno to številko, ravno tako številko, torej skoraj 90% tistih, ki so na volitve prišli, obkrožilo za. To se mi zdi, da je en ključnih podatkov, ki so kazali na to, kako resno slovenski narod, ne, torej tisto vzdušje, ki je takrat veljalo, ne, ali pa ki je prevevalo Slovenijo, kako slovenski narod od politike zahteva, da se to, kar so Demosovi kandidati ali pa kasneje Demosovi poslanci obljubljali, tudi udejanji, torej samostojno in demokratično državo. In tretje dejstvo, ki je mene zelo presenetilo, pa sem ga slišal od mnogih prijateljev, je bil pa čas naše osamosvojitvene vojne, torej tisti, ki smo nekako bili rekrutirani v teritorialno obrambo, torej v novo teritorialno obrambo, v tem mogoče lahko kasnemo, tudi še kakšno besedo rečemo, da boste nekako dojeli ali pa razumeli razliko med teritorialno obrambo, ki je zavarovala
agresijo jugoslovanske armade in pa tisto staro iz leta 68, torej tisti, ki smo bili rekrutirani v to teritorijalno obrambo, smo bili praktično na položajih. Eni bolj v spredju, eni manj v spredju, ampak jaz poznam kar nekaj svojih kolegov, ki so prišli k meni, torej že med vojno, pa tudi kasneje, pa so rekli, poslušaj, jaz sem šel na Mačkovo, jaz sem pač iz Ljubljane, ne, tam na Mačkovi je bila tista, tisto registracijsko mesto in sem se kot prostovoljc prijavil, da želim tudi sam braniti Slovenijo. Torej, mnogo takih je bilo, tako kot je rekel magister Grims, ki so bili prostovoljci, ki so želeli braniti Slovenijo, ki na žalost, treba odkrito povedati, te možnosti niso imeli, ker ni bilo v tistem času, dobro veste, da smo imeli še tisti, ki smo bili formalno v teritorijalni obrambi, probleme s tem, ali bomo tik nekaj dni ali pa celo med vojno dobili orožje ali ne, ker ga enostavno ni bilo, ker je šele v čist v zaključni fazi nova slovenska oblast uspela z zagotovitvijo zadostnega števila osebnega orožja, ampak to, da so ljudje sami odhajali na upravno enoto, torej na štab teritorijalne obrambe in želeli sodelovati v tej naši obrambi, kaže po moje eno izjemno zanesenost takratnega časa. Jaz si danes težko predstavljam, res odkrito povem, da bi mladi, pa jih nič ne šim, ampak vendarle, ne, da bi mladi kazali tako zanesenost ob eventuelni potrebi, ko bo potrebno slovenske meje braniti. In to je po moje nek odraz drugih časov, kot smo jih takrat živeli in tisti časi, kakorkoli obračamo, so po moje na nek način neponovljivi, zato je potrebno z institucijami, torej institucionalno zagotoviti to, da Slovenija brani svoje meje, da v bistvu brani svojo enovitost, da brani to demokracijo, ki smo jo nekako v teh letih pridobili in se ne nanaša zgolj več na nek zanos, ki bo ali pa ne bo. Ne? Torej, takrat je bil, danes je vprašanje, lahko od ljudi zopet pričakujemo kaj tazga, če bi bila potreba. Jaz sicer verjamem, da ja, osebno sem prepričan, da ja, ker Slovenci vedno znamo stopati skupaj, ko vrak šalo vzame, ampak vendarle tistih dni pa po moje ni mogoče ponoviti. No in združenje vas ohranja spomin na tisti čas, in z raznimi dogodki in obeležitvami. Če se mogoče gospod Hojs dotakneva samo vprašanje, zakaj je pravzaprav nastalo združenje VSO in zakaj recimo ljudje še vedno nekako mešajo VSO in Zvezo veteranov vojne za Slovenijo? Ja, morda besedo dve ravno v povezavi za Zvezo veteranov vojne za Slovenijo. Sej, morda je celo kdo tukaj njen član ali pa poznate ljudi, ki so njeni člani. Zdaj, nesporno dejstvo je, da je Zveza veteranov vojne za Slovenijo, bila ustanovljena na pobudo Janeza Janše kot obrambnega ministra in pa Toneta Krkoviča kot brigadnega generala. Torej, plemenita ideja te organizacije, ki je bila ustanovljena kmalu po osamosvojitveni vojni, se je nažalost z prevzemom oblasti v tej organizaciji razvila v to smer, da lahko danes mirno rečemo, da je pravzaprav škandalozno, kako je mogoče, da predstavniki Zveze veteranov vojne za Slovenijo, torej tistih veteranov, ki so se borili proti Rdeči zvezdi, nastopajo na proslavah, kjer se Rdeča zvezda časti. Torej, nesprejemljivo za mene je, tudi v letošnjem letu smo lahko ob tej prireditvi v Dražgošah, ki je že nekako postala simbol prireditve, ki jo kot ključen dogodek druge svetovne vojne, že vsa leta slavi Zveza borcev za vrednote NOB, nastopa predsednik, torej predsednik veteranov vojne za Slovenijo. Leta 2010, potem ko se je nekako že videlo, kam plove barka veteranov vojne za Slovenijo, pa tukaj si moramo seveda naliti čistega vina. Jaz mislim, da smo tudi mi, veterani, delno sokrivi tega, da je ta barka odplula tja, kjer je, pa ne zato, ker bi mi želeli tako politiko, ampak zaradi tega, ker smo mnogi, ne, vključno z generalom ali pa z brigadirjem Krkovičem, to tudi on osebno v razgovorih priznava, bili izrazito neaktivni. Torej, nihče se pravzaprav ni brigal, kdo bo izvoljen tam v predsedstvo, kakšna bo politika, kaj bojo te veterani počeli. In to je pač kulminiralo v to, da so vse ključne položaje zavzeli ljudje
ki so po izročilu ali pa ki jim je miselnost nekdanjega režima mnogo, mnogo bližja kot pa dejansko samostojna Slovenija. Zato je leta 2010, če se spomnite, verjamem, da ste tudi kakšni bili takrat na pobudo ključnih akterjev slovenske osamosvojitve, torej edinega člana predsedstva, ki je bil za samostojno Slovenijo, torej gospoda Ivana Omana, za gospoda Peterleta, kot predsednika vlade tedajne, obeh ključnih ministrov, Bavčara in Janše, Krkoviča in še mnogih domoljubov, dozorela misel, da je potrebno ustanoviti organizacijo, ki ne bo zgolj organizacija veteranov vojne za Slovenijo. Treba je povedati namreč, da je v prvotnem statutu Zveze veteranov vojne za Slovenijo ta statut predvideval, da so člani te organizacije lahko zgolj veterani vojne za Slovenijo in njihovi najožji družinski člani. Torej, to naj bila nek način veteranska organizacija, ki bi, če malo grdo rečemo, na koncu izumrla. Ne? Kajti, če je nekdo lahko član samo veteran, pa njegov najožji družinski član, pomeni, da čez 100 let te organizacije ne bo več. Veterani bomo pomrli, naši družinski člani bodo pomrli, a ne? Drugih članov ni in te organizacije ni več. Naše stališče je bilo drugačno, tistih, ki smo pač sodelovali tudi na tem ustanovnem zboru v Slovenski filharmoniji tistega decembra leta 2010, je bilo tako, da je potrebno ustanoviti organizacijo, ki ne bo vezana zgolj na veterane, ampak ki bo vezana na vrednote. Torej, ki bo vezana na to, kaj se je v tistih ključnih dneh ali pa bi rekel letih od leta 89, kot veste, ravno letos 30. obletnica Majniške deklaracije do same osamosvojitve dogajalo in da je treba te ključne zgodovinske trenutke obeleževati, si jih zapomniti, spraviti v neke zgodovinske okvire in nikoli ne pozabiti. In to je bilo tisto, kar nas je navdajalo ali pa kar nas je navedlo k temu, da je potrebno tako društvo, tako organizacijo ustanoviti. In ne nazadnje, poglejte, kakorkoli se morda zdi, da nas je danes tukaj nekaj manj, kot bi človek pričakoval, ampak vendarle VSO, torej Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve, si je v tem slovenskem prostoru v teh 8-9 letih izborilo po moje oceni verodostojno pozicijo, žal ne za tako zastopanostjo, kot bio človek glede na to, da zastopamo vrednote najpomembnejšega zgodovinskega obdobja Slovenije zaslužilo, pa vendarle se mi zdi, da je vsa ta naša dejavnost, vse to, kar vi tukaj lokalno naredite, predsedniki občinskih, območnih in drugih odborov, vendarle prispevala k temu, da se ta zgodovinski trenutek ne bo pozabil, da se ta zgodovinski čas ne bo pozabil. Vsa leta ali pa večino let lahko z nasprotne strani poslušamo, bi rekel, željo po utišanju ali pa željo po tem, da se ta najpomembnejši zgodovinski čas zabriše, da se zopet vrnemo v neke čase, ki naj bi definirali samostojno Slovenijo, kar je seveda daleč od resnice, torej druga svetovna vojna in ne vem kaj še vse. Torej mislim, da je že s tem, da tega ni, pa da tega ne bo, to naše društvo opravilo del poslanstva, ki se ga je takrat na začetku zadalo. Gospod Grims, omenil ste že migracije. Mislim, da ste javnosti zelo dobro poznani po vašem ustrajnem oglašanju v tej zadevi. Kakšno je trenutno stanje v Sloveniji, kar se migracij tiče in recimo, če potegneva usporednice, kako smo zadeve reševali 91. leta oziroma 95. po domovinski vojni na Hrvaškem in vojni v Bosni? Ja, velikanska razlika je, kdo je bil takrat na oblasti in kdo je danes. Ne? Leta 91 smo pač branili Slovenijo z vsemi močmi, ker je bil na oblasti Demos. Bili smo na oblasti desne stranke in v ljudeh je bila vera in upanje v prihodnost. Leta 95 je bila tudi ta podlaga, izkušnja, potem na nek način realizirana tudi s pomočjo, ki smo jo dajali beguncem, ampak to pravim beguncem, ki so prišli iz področja nekdanje Jugoslavije, tam, ker se žal niso dobro pripravili na čas, ki je prišel in ki se mu niso mogli izogniti. In takrat smo v Sloveniji preživljali 72 tisoč beguncev.
ampak gospe in gospodje, to je bil dejanski, to so bili dejanski begunci. To so bile predvsem gospe, žene, matere, otroki, majhni otroki in starejši ljudje. Danes je situacija popolnoma nasprotna. Na oblasti so levičari, meja je odprta, v Slovenijo se pa zgrinejo predvsem mladi, za boj sposobni in usposobljeni, verjemite, to ne govorim na pamet, ljudje iz področja radikalnega islama. Velika večina, in to je edino, kar je Slovenijo do zdaj reševalo, je potem nadaljevala svojo pot naprej. Situacija pa se znova zaostruje. Jaz sem na to opozarjal, da se bo to zgodilo, pa sem 2 leti poslušal, ja, sej ta problem je že urejen, pretiravaš in ne vem kaj še vse. Ne? No, zdaj je situacija taka, da na moje vprašanje, ki sem ga postavil včeraj v državnem zboru, je odgovarjal notranji minister. Uradne številke. Pred 2 leti je v tem obdobju, se pravi od novega leta pa do marca, prišlo na območje države Slovenije nekaj manj kot 200 migrantov. Potem leto dni zatem se je to že bistveno povečalo na okoli 600 migrantov. Letos je prišlo do današnjega dne, pa še ni konec meseca, več kot 1300 migrantov v Slovenijo samo od novega leta. To je nekaj, kar bi moralo, milo rečeno, skrbeti vsega. Ne? Če se ta trend nadaljuje preko leta, je treba vedeti, kaj je to pomenilo na letni ravni. Pred 2 leti je v celem letu prišlo v Slovenijo nekaj manj kot 2000 ilegalnih migrantov. V lanskem letu je bila ta številka okoli 10 tisoč. Letos je, kot rečeno, v prvem tromesečju 2,5-krat višja, kot je bila lani. Preračunano na letno raven je realno pričakovati 20 in več tisoč ilegalnih migrantov v Sloveniji. To seveda strahovito veliko stane. To je prvo, kar je treba podariti. To stane slovenske davkoplačevalce za vsakega migranta vsak mesec 1963 evrov. To je uradna ugotovitev računskega sodišča. Poleg tega pa seveda prinašajo s sabo ogromno varnostno in siceršne tveganje. Ti ljudje niso preverjeni, še več. Vsi, ki delamo s obveščevalnimi službami ali pa smo delali, vemo, da se je sedaj sesula tako imenovana Islamska država in da ti borci, ki so usposobljeni za terorizem, za pobijanje, imajo o tem prakso, nimajo pomislekov, prihajajo skupaj z temi ilegalnimi migranti nazaj v Evropo. Tu in tam jih nekaj najdejo, tudi pri nas, pa v Italiji, pa še kje. Ampak ocena, uradna ocena nemških obveščevalnih služb je, da je v Evropi v tem trenutku več kot 10 tisoč pač radikalnih za terorizem usposobljenih in pripravljenih oseb. To se pravi, več kot 10 tisoč teroristov je na evropskih tleh. Ta številka se povečuje iz dneva v dan. Zdaj, za Slovenijo, ki je na zelo občutljivem strateškem območju, na presečišču poti in po drugi strani sorazmerno mehna, je ta številka seveda še toliko bolj problematična. Treba je vedeti, da se pač samo manjša zaostritev, ki bi se zgodila na območju Republike Slovenije, izjemno veliko pozna. Poleg tega je Slovenija gospodarsko sorazmerno šibka. Prej sem že rekel, da se danes države ne brani samo z vojno silo, ampak tudi s podjetništvom. In žal se kaže v državah, kjer Slovenija kot izvoznica posluje v največjem obsegu, predvsem v Nemčiji, obris nove krize. Zaradi tega že prihaja do odpuščanj, v Sloveniji pa žal levičarska vlada spet načrtuje zapravljanje. Ko je pred nekaj tedni bil na dnevnem redu proračun oziroma rebalans proračuna, kot se temu reče, so povečali porabo za še in še desetin in stotin milijonov evrov. Opozarjal sem, da prihaja slabši čas in da bi to morali pri načrtovanju upoštevati.
Dobil sem celo izjavo, ne, ki je res za zgodovino, ne, kot eden od, kako bi rekel, dosežkov ali pa presežkov levičarske neumnosti, da kar na to opozarjam, strašim slovenske podjetnike in da bo to slabo za slovensko podjetništvo. Potem so izglasovali svoj zapravljivi proračun, v katerem je tudi za migrante namenjenih še in še milijonov, nekaj odkrito, nekaj prikrito na različnih postavkah skupaj. To je seveda stvar ocene, ne, ker je večina tega denarja skritega, gre za enih 150 milijonov evrov. Formalno mnogo manj, ne. Tisto, kar oni prikažejo, je tam nekje enih 27 milijonov evrov. No, ampak kakorkoli že, ta številka se je z rebalansom še bistveno povečala. To seveda pove, kaj nas čaka. Zaradi tega so podjetniki preobremenjeni, zaradi tega se selijo v tujino. In to je nekaj, kar se ne bi smelo zgoditi. Ampak ne boste verjeli, da samo dva dni potem, ko je bilo to izglasovano, z argumentom, ki sem ga prej povedal, da strašimo in da je to slabo za podjetništvo, so pa v največjih slovenskih osrednjih medijih objavili, da je že v Sloveniji prišlo tudi do obsežnih odpuščanj, zaradi tega, ker so se za toliko zmanjšala naročila iz Nemčije. To se pravi točno tisto, na kar sem opozarjal. To seveda pomeni, da bo ta vlada šla še naprej s politiko, ki jo zavračam, ki trdim, da je nesprejemljiva in po mojem mnenju tudi očitno protiustavna. To pa je, da daje prednost tujcu pred domačim človekom. Poglejte, mi živimo v državi, kjer za slovenske otroke, ki nujno potrebujejo zdravljenje, zmanjkuje denarja in se zanje zbirajo zamaški, ko pa pride preko meje en migrant in rečejo, da ne vem, kaj potrebuje, recimo zdravstveno varovatko, nobenega problema, prednost pred drugimi, vse mu je dosegljivo. Spomnil bi, da po uradnih podatkih 30 tisoč slovenskih otrok ni moglo iti na počitnice na morje, ker jim starši niso mogli plačati. Vlada Republike Slovenije pa je na morje peljala migrante in se je z njimi slikala, ne. To, oprostite, je nesprejemljivo. Najprej Slovenija. Najprej naj se poskrbi za slovenske državljanke in državljane, najprej naj se zagotovi vsakemu starejšemu ustrezna življenja, vredna penzija, najprej naj se poskrbi za dobro izobraževanje, dobro zdravstvo, za kvalitetno življenje, za blaginjo ljudi. Ljudje imamo do tega vso pravico v Sloveniji in vse naravne danosti so za to. Potem lahko šele komu pomagamo, ampak veste, prava pomoč bi bila samo pomagati tam, kjer so ti ljudje doma. Obstaja študija harvardskega profesorja, Nobelovca, ki je dokazal, da bi z denarjem, kolikor stane, da se v Evropo uvozi enega migranta z področja radikalnega islama in ga tukaj preživlja leto dni in z vsemi stroški, ki so potrebni za to, lahko tam, odkoder ti ljudje prihajajo, preživelo za leto dni 10 do 100 ljudi, odvisno od države, za katero gremo. To se pravi, to uvažanje v Evropo ima čisto druge cilje. Povedal bom v preprostem jeziku. Gre za organizirano invazijo radikalnega islama, kot to dojemajo tisti, odkoder prihajajo, se pravi na področju radikalnega islama. In po drugi strani levičari v tem vidijo zamenjavo volilnega telesa, svoje bodoče volivce. Zato ustvarjajo razmere, s katerim mlade družine, podjetnike pripravijo do tega, da odhajajo v tujino in potem to nadomestijo z uvozom migrantov. Zato, da zamenjajo volilno telo. Tega do pred kratkim niti skrivali niso. Ne? Tanja Fajon, nosilka liste SD za evropske volitve, je pred še ne tako dolgo nazaj, pred nekaj meseci, tvitnila, ko smo se pogovarjali o tem, da gre 10 tisoč mladih, najbolj sposobnih, najbolj izobraženih družin in pa podjetnikov letno v tujino in odidejo zavedno, je tvitnila, ja kaj pa potem? To ni problem, uvozili bomo 10 tisoč migrantov. Ekonomske migracije so nujnost. To pa je vse, ne? Danes so sicer malo obrnili plošča, se veste, da se bližajo evropske volitve, pa se poskuša te stvari prikriti, ampak treba je vedeti, da ta proces je ekonomsko za Slovenijo uničujoč, ko pa govorimo o slovenstvu
In Slovenija je nacionalna država Slovenk in Slovencev. Brez slovenskega naroda, ki je konstitutivni del te države, Slovenija kot taka sploh ustavno-pravno ne more obstajati. Tak je ustavni temelj države Slovenije. Ko pa govorimo z tega vidika, torej pa je to seveda usodno. Če se bo ta odliv v tujino nadaljeval, potem se nam zelo slabo piše. Storiti bi morali ravno obratno, prava politika bi bila, da se ustavi vsako priseljevanje, da se migracije ustavijo, da se ščiti slovenske meje z vsemi sredstvi, tudi z vojsko, kajti za te, ki prihajajo z področja radikalnega islama, je samo vojska, v resnici vir avtoritete, pri njih doli je policija pojem korupcije in šele ko vidijo vojake, vejo, da gre za res, ne? In se samo po njih ravnajo. In po predvsem potrebna bi bila drugačna družinska politika. Vsak slovenski otrok bi moral postati dejansko ne samo veselje za starše, ne samo tista dragocenost, ne samo vrednota, ampak na nek način tudi najboljša naložba za prihodnost. Da se tako politiko da uspeti, je dokaz v sosednji državi, politika gospoda Orbana je tukaj že obrodila sadove, in tako politiko smo želeli uveljaviti tudi v Sloveniji, pa je žal umazana igra, ki je protidemokratična, to onemogočila, ker je spet levica prevzela oblast. Veliko krat se Šarc pri tem trka po prsih, ja, izigrali smo SDS, ne, gospod in gospodje, niste izigrali SDS, izigrali ste ljudstvo, ki ima edino pravico odločiti, koga želi kot oblast. In sporočilo ljudstva je bilo na teh volitvah popolnoma jasno. Samo ena stranka je dobila dvakrat več kot katerakoli druga, vi pa ste onemogočili, da bi se ljudska volja uresničila. To se pravi, ste delali direktno proti svojemu ljudstvu. In zato taka politika, ki je raznarodovalna, ki vodi uničenje civilizacije, ki vodi uničenje slovenstva, uničenje tradicije, kot jo izvaja sedanja oblast, seveda ne preseneča. Če ti lastna država nič ne pomeni, če ti ne pomeni svoj narod, če nimaš temeljnih občečloveških vrednot, če misliš, da ti je vse dovoljeno, potem pač ravnaš tako, kot ravnajo danes moderni levičari. Na desnici seveda zagovarjamo popolnoma nasprotno, da je potrebno ohraniti tradicionalne vrednote, da je potrebno ohraniti slovenstvo in eden od temeljev državnosti je seveda tudi pozitiven odnos do vojske in do tistega, kar je ta vojska v preteklosti že dosegla, se pravi do osamosvojitve. Če se pozabi na lastne korenine, potem je zelo jasno povedal svoje Nobelov nagrajenec Václav Havel, ko je dejal, narod, ki se ne zaveda in ni ponosen svoje preteklosti, potem nima prihodnosti. V Sloveniji torej moramo storiti vse, da se tiste svetle točke ohranijo, da se ohrani naša tradicija, izročilo in da seveda ne ohranimo Slovenijo samo za sedanje, ampak predvsem tudi za prihodne rodove. Danes gre za to pri obrambi Slovenije, se pravi za prihodnost slovenstva. Omenili ste, da se bližajo evropske volitve. Takratna Evropska skupnost je že med prvimi priznala samostojno Slovenijo in sicer 15. januarja 1992. Kakšne so prednosti Slovenije kot članice Evropske unije, pa morda omeniva tudi prednosti Slovenije kot članice NATO pakta? Ja, žal je treba reči, da Evropa danes ni več ista kot tista, v katero smo se včlanili na osnovi plebiscitarne odločitve pred 15 leti. Ne. Tukaj je treba biti pošten. Zgodil se je Brexit, se pravi, odšla je ena največjih članic Evropske unije, vojaško najmočnejša, Velika Britanija, drugo najmočnejše gospodarstvo in vse to seveda pomeni velik potres. Predvsem pa se je spremenilo tisto, kar je bilo značilno za prva desetletja obstoja moderne združene Evrope kot Evropske unije. Da se je ta samo stalno povečevala, zdaj se je prvič zmanjšala. Kako je lahko prišlo do tega? Ne? Seštelo se je veliko stvari, ampak vendarle je samo ena, ki je v resnici prevesla rok. Morate namreč vedeti, da je Velika Britanija en tak referendum enkrat že imela
pa se je več kot dve tretjine, če se ne motim, velikih Britancev odločilo, da ostane v Evropski uniji. Tokrat je bilo drugače. Kaj se je vmes zgodilo? Preko Slovenije so se valile trume ilegalnih migrantov v tako imenovanem Cerar Express, kot smo temu rekli. Ne? In te so posneli, te so mingrede bile uporabljene ne samo pri kampanji za Brexit, ampak tudi pri ameriških volitvah in so vplivale. Ljudje so se zdržali za glavo, niso verjeli, da je to možno, da se lahko zgodi. In zato so se odločili tako, kot so se. Danes seveda Evropska unija za Slovenijo predstavlja okvir. Zdaj delati si utvare, da se Slovenija lahko kakorkoli, ne vem, preseka vezi z Evropsko unijo ali pa s svojo okolico, je prvovrstna neumnost. Dogajanje v Evropi še kako vpliva tudi na Slovenijo. Iz mnogih razlogov. Predvsem Slovenija je izvozna država. In tisti trenutek, ko bi se kakorkoli te vezi prekinile ali pa vsaj bile močno ovirane, bi Sloveniji gospodarska kriza hudo pokazala zobe, to verjemite. Se pravi, Sloveniji je obstoj moderne Evrope, tudi Evropske unije, če želite, zagotovo v interesu. Drugo pa je, kakšna je ta Evropska unija? Ne? Evropska unija kot neka unitarna oblika pač neke moderne Evrabije, kot to lahko opazujemo v Franciji, to pač zanesljivo ni v interesu države Slovenije in potem je bolje karkoli, kot pa, da bi prišlo kaj takega na Evropsko unijo in s tem na Slovenijo kot celoto. Tako tudi združenje, tudi, ali pa če hočete multikulti, skupnost ne moš vzdržavati brez nasilja. To se v Franciji zdaj zelo jasno vidi. To se pravi, potrebujemo drugačno Evropsko unijo. Potrebujemo Evropsko unijo, kjer se bodo migracije omejevale, kjer pa se bo spoštovalo vse narode, kjer bodo narodi dejansko enakopravni in kjer se bo ohranjalo evropsko kulturo in kulturo vsakega naroda posebej in seveda evropsko civilizacijo in tradicijo vsakega evropskega naroda posebej, kjer bo spoštovan vsak posameznik in kjer se nikomu ne bo vsiljevalo ničesar, tudi verskega prepričanja ne, in pa kjer bo dosledno, to pa desetkrat podčrtam in verjemite, da je to danes najpomembnejše, spoštovana svoboda javne besede. Kajti vse, o čemer danes govorimo, vključno z obrambo svobode, vključno z obrambo suverenosti, je mogoče v praksi udejanjiti samo v demokratičnih okvirih, če je dosledno spoštovana svoboda javne besede. Če se javna beseda cenzurira, stvari postanejo pač netransparentne in postanejo hitro totalitarne. In žal moram reči, da je tukaj naredila prejšnja in sedanja levičarska vlada strahotno napako, ker je šla v podpis Marakeškega sporazuma, naredili pa so to zavestno. To ni zato, ker ne bi imeli znanja, ker ne bi vedeli, da je cel ti sporazum utemeljen na laži, ne, ker trdi, da so vse migracije vedno vir razvoja, miru in tako naprej. Masovne migracije so ravno nasprotno, skozi vso zgodovino so bile konc neke civilizacije, so pomenile, so bile vir vojen. Ne. No, ampak, kaj je jedro Marakeške pač te deklaracije? Ne? To je groba in vseobsegajoča cenzura. Kajti po njej ne bi smel več kakorkoli kritično poročati ne o migrantih, ne o migracijah, ne o tistih, ki migracije forsirajo. Vsaka tovrstna kritika bi bila najostreje sankcionirana s strani države. Ne? Mokre sanje levičarjev bi jaz to komentiral. Ne? In zaradi tega je seveda potrebno vedeti, da je potrebno storiti vse, da se danes svoboda javne besede ohrani. Jaz sem zelo vesel, da so tokrat pa le upoštevali naši kolegi v Evropskem parlamentu to, kar sem jih svaril, da naj ne glasujejo za to zadnjo resolucijo oziroma ti sporazum v zvezi s svobodo na internetu, ker naj bi šlo za zaščito formalno pač avtorskih pravic, dejansko bi pa na vse točke na internetu, kjer so vozlišča,
namestili posebne filtre. In verjemte, če bi enkrat to robili v roke levičarji, je samo vprašanje časa, kdaj bi pač podlegli skušnjavi in potem ne bi več samo filtrirali avtorskih pravic, ampak bi filtrirali tudi druge vsebine. In prvič v zgodovini bi bili priče mehanizmu, ki bi lahko vzpostavil učinkovito cenzuro na internetu. Zato sem temu ostro nasprotoval do konca in moram reči, da sem zelo vesel zdaj, ko sem slišal, da je dejansko pri glasovanju bilo glasovanje proti, žal pa to ni zadoščalo in je bila ta stvar sprejeta. To pa svarim. In sem trdno prepričan, da se bo hitro pokazalo, da ne svarim za ston pred možnostjo zlorabe tega, kar je bilo sprejeto. Zakaj to opozarjam? Kajti prva svoboda, ki je danes vsakomur dostopna, in to je izjemno pomembna, je svoboda na internetu. Ta je že itak ogrožena. Potem, če bi to uspeli scenzurirati, ne bo dolgo, pa se bo potem poskušalo utišati medije, kot je Nova 24 televizija, Demokracija in vsi drugi mediji, kjer lahko dobite tudi drugo plat medalje. S tem bi bila grobo kršena ustava, ta se krši že zdaj, to opozarjam, tudi kot predsednik ustavne komisije z vso odgovornostjo opozarjam, da to, ker ko prihaja do teh blokad, pa recimo izjava Šarca, da se ne sme oglaševati v desno usmerjenih medijih in podobno, ne? To je v očitnem nasprotju z načelom slovenske ustave, ki vsakomur jamči svobodo izražanja. Ta svoboda, ključno s tudi seveda svobodo do informacij, ki izhaja iz same ustave, tudi če ni neposredno zapisana, je temelj vsake demokracije. In gre za to, da demokracija deluje samo, če je vsakomur vsak trenutek dostopna relevantna informacija o katerikoli pomembni zadevi z kateregakoli področja družbe. Če temu ni več tako, postane demokracija samo še farsa. In če želimo ohraniti Slovenijo, danes je boj za svobodo javne besede, boj za demokratično Slovenijo. Gospod Hojs, še moje zaključno vprašanje. Bil ste minister, obrambni minister leta 2012, pa me zanima slovenska vojska in razmere na ministrstvu. Z januarjem je stopil veljavo nek zakon, po katerem je mnogo veteranov ostalo brez dodatka. Kakšne stvari bi bilo potrebno spremeniti na področju veteranov, pa tudi, da bi bilo recimo več vpoklicov mladih v slovensko vojsko? Zakaj so take težave na tem področju? Ja, če morda rečem besedo najprej vezano na veterane vojne za Slovenijo. Zdaj, veterani vojne za Slovenijo, mnogi med njimi so seveda v podobni situaciji, kot so mnogi tisti, ki nekako so na, bi rekel, socialnem robu ali pa ki nekako nimajo dovolj za preživljanje, nimajo dovolj za to, da spodobno živijo. Zdaj, ena od stvari, ki se je v preteklem letu zgodila, na kar so opozarjali mnogi, pa se ni zgodila samo pri veteranih, ampak veterani so nas na to opozorili, je seveda zvišanje pokojnin in z tem povezanih pripadajočih dodatkov. Torej, kot veste, imajo tisti veterani z najnižjimi pokojninami ali pa tisti na socialnem robu, a ne, določen dodatek. Dodatek zaradi tega, ker so kot taki žrtvovali ali pa bi rekel, dali na razpolago v času naše osamosvojitvene vojne svoje življenje, k sreči je bilo teh žrtev malo, to vemo, pa vendarle ne, vsi te na tem res socialnem robu so bili upravičeni do določenega zneska veteranskega dodatka. Ko so se pokojnine resnici na ljubo zvišale za zgolj nekaj simboličnih evrov, torej spomnimo se teh dni v lanskem letu, torej tisti z manjšimi penzijami so seveda imeli toliko manjše dvige svojih penzij, se je zgodilo nekaj, kar se je zgodilo ne samo pri njih, ampak pri mnogih. Torej, s tistim dvigom nekaj 10 evrov recimo ali pa 12 evrov so prišli čez cenzus in obenem izgubili veteranski dodatek, ki pa je recimo predstavljal tam v njihovih primerih 60-70 evrov. Torej, če ste sešteli prejšnjo pokojnino in veteranski dodatek
in novo pokojnino brez veteranskega dodatka, so dejansko ljudje bili na slabšem. Torej, dobili so 50-60 evrov manj kot prej. Torej, nekaj tako škandaloznega, kar se je v tem primeru zgodil, si človek pravzaprav težko predstavlja. In to je nedvomno posledica dveh ključnih stvari, ki si jih privošči ta vlada, torej vlada Marjana Šarca. Ena je popolna aroganca pred posledicami, česarkoli sprejmejo. Ne nazadnje, pogledajte, za dvigo minimalne plače se je porušilo pravzaprav vse. Jaz napravim, da je potrebno, ali pa da ni prav, da se minimalna plača dvigne. Konec koncev smo vsi v tej državi ali pa v tej domovini zato, da so plače čim više, ampak s tem, ko so dvignili minimalno plačo, so povečali pravzaprav vse. Oskrbnino v domovih za ostarele, povečali so posredno cene, povečali so cene v vrtcih. In vse to je generiralo ob tako mehnem dvigu te minimalne plače, da so de facto mnogi, ali pa jazmo rekel slovo, veliko večina teh nižjih slojev ali pa tisti, ki ne štrlijo v nebo, ne, praktično naslabšeno. Ne. To pomeni, da si nihče, ena od mnogih stvari, ki jih je lepo razložil v zadnjem intervju, minister, ki je bil takrat z nami v vladi, torej minister Šuštrčič je ravno to povedal, ne, da tako diletantskega odnosa, brez izračunov posledic, kaj pomeni en ukrep za drugega, ali pa kaj bo pomenilo to, kar sprejemamo danes čez 5 mesecev ali pa čez 6 mesecev, že dolgo v naši državi ni bilo vidno. Torej, mi smo kot VSO na podlagi kar nekaj urgenc poslali pobudo, to pobudo sem podpisal sam kot predsednik VSO-ja na vse poslanske skupine. Opisal sem primer, ki sem ga tukaj zdaj povedal, napisal sem, da je tako spremljenje zakonodaje nesprejemljivo in napisal sem to, da konec koncev ne gre zgolj za to, da te veterani, ki so dejansko na tem socialnem robu, ne, dobijo ta dodatek, ampak da dejansko enkrat za vselej uredimo status veteranov primerno temu, kar so ljudje v času naše osamosvojitve tvegali. Torej, jaz moram odkrito povedati, da razen odgovora poslanske skupine SDS, ki je povedala, da bo prevzela pobudo za ureditev tega stanja in nekega, zelo, kako čem temu reči, formalnega odgovora poslanske skupine Nove Slovenije, kjer so povedali, da se sicer borijo za veterane, da bodo naredili vse za to, da se bo stvar izboljšala, ampak pravzaprav nič konkretnega, ne, od nobene ostale ali pa druge poslanske skupine ni bilo odgovora. Jaz si težko predstavljam, da v drugih poslanskih skupinah ali pa v volilnem jedru katerekoli slovenske stranke ni veteranov. Torej, veterani so volilci tako levih strank, tako desnih strank, vsekako ljudje, ki so v letu 1991 bili na pravi strani in mi je naravnost nerazumljivo, kako se politika mlačno ali pa slabo, torej razen desnega pola, odziva na to, da ta status primerno uredimo. Edina logična razlaga oziroma edina razlaga, ki se jo človek lahko ob tem nekako razumsko razloži ali pa ki si jo lahko sam sebi predstavi, je to, da je pravzaprav vse usmerjeno v to, da se to obdobje in te veterani čim hitreje pozabijo. Torej, ne gre za to, da bi te veterani imeli nek ustrezen status v tej državi, za katero so, kot sem dejal, ne, žrtvovali ali pa bili pripravljeni žrtvovati svoje življenje, ampak da se dejansko tudi ta segment dejansko iz tega obdobja čim bolj potlači nekam zelo globoko, nekam tja, kjer nihče ne bo nikoli vedel, da so veterani vojne za Slovenijo dejansko tisti, ki so zavarovali našo politično osamosvojitev. Zdaj, kar se tiče pa Ministrstva za obrambo ali pa Slovenske vojske, pa je treba odkrito povedati, da vsaj toliko, kolikor poznam razmere na ministrstvu in seveda še vedno imam stike tako z nekaterimi generali iz generalštaba, imam stike tudi z nekaterimi vojaki, pa tudi seveda s civilnim delom tega ministrstva, tako razsutega stanja v Slovenski vojski še ni bilo. Torej, dejstvo je, da je več kot očitno, da levi pol, ki
kot sem rekel, ne želi participirati ali pa ne želi urediti statusa veteranov, tako kot se zagre, ampak dejansko želi tako ali pa drugače uničiti tudi slovensko vojsko. Slovenska vojska je bila levemu polu zaradi svoje domoljubnosti, zaradi tega, ker se je uprla agresiji Rdeče zvezde, zaradi tega, ker je vse skozi stala na strani slovenstva, na stari naroda. Ne na zadnje, tudi pogledajte, zadnjo, o tem lahko verjetno več pove, tudi magister Grims, zadnjo, ne bom rekel humanitarno, ker to ni bila, ampak zadnjo migrantsko krizo pod narekovaji, ko so množice migrantov, torej ekonomskih migrantov, pravzaprav prehajale slovensko mejo brez kakršnega nikoli nazora, je v končni fazi reševala slovenska vojska. Torej, poslanci so po hudih muhah uspeli spremeniti en del ali pa en odstavek enega člena zakona o obrambi za to, da je vojska sploh dobila pristojnost, da v takih primerih varuje tudi slovensko mejo, torej, da nastopa skupaj slovensko policijo, ampak vsi te napori so bili vse skozi, čisto vse skozi, od začetka do konca, minirani strani leve politične opcije. In danes imamo na čelu tega ministrstva, odkrito povedano, starega političnega lisjaka, torej človeka, ki je pravzaprav 20 let, če rečem malo po srbsko ali pa srbo-hrvatsko, nadmudriva slovenske volilce, ne? Tako kot jih, bi rekel, vsa leta gospod Erjavec nadmudriva s svojimi obljubami, penzionistami s praznimi floskulami, s tem vse, kaj bo naredil, ne? Svoje sposobnosti ali pa svoje nekompetentnosti je pravzaprav pokazal že v času prve Janševe vlade. Ne pozabite, mi smo mnogo govorili o aferi Patria. Ne? O aferi Patria smo govorili predvsem zaradi tega, ker so bili določeni akteri te afere neupravičeno obsojeni, zaprti, poslani v zapor, pa se je bilo potrebno za te akterje boriti, ampak kar vse skozi pa pozabljamo, kdo pa je to afero pravzaprav na ministrstvu podpisal. Kdo pa je vodil postopek za te oklepnike? Kdo pa je v bistvu dal podpis? Torej, aktualni minister Erjavec, ki danes pravzaprav, bodimo iskreni, na ministrstvu ne počne nič. Če je v obdobju 2004-2008 še kazal neke znake ali pa neke želje potem, da se slovenska vojska opremi, ob tem seveda delal katastrofalne napake, pa danes lahko njegovo ministrovanje enostavno označimo z besedo, ne, da on tam sedi in čaka. On tam sedi in čaka, da bo tega mandata konec, da bo konec te vlade, da bo se preselil na drug stolček in to seveda, to pri takem vodstvu, ne, star slovenski pregovor pravi, riba smrdi pri glavi, ne more generirati v nič drugega kot v popolno ali pa bi rekel zelo velik razkroj slovenske vojske. Nam vsako leto, pazite, iz slovenske vojske odide več kot 100 pripadnikov slovenske vojske v seštevku minus. Torej, če imamo v letu 2016 260 odhodov slovenskih vojakov, pa ne tistih po letu 45, tistih, ki so zdravi, ki so mladi, tisti, ki imajo neko boljšo, ki najdejo izven slovenske vojske, neko boljšo perspektivo, se v slovensko vojsko zaposli samo 150 ali pa 160 ljudi. Torej, vsako leto je ta minus 100 vojakov. Si predstavljate, kaj je to 100 vojakov pri naši vojski, ki šteje vsega skupaj 6300 pripadnikov, če odštejem častnike, podčastnike in tako naprej, operiram številko morda 3000 ali pa 2800 vojakov, vsako leto 100 vojakov manj, to pomeni pravzaprav, da smo v 10 letih na bankrotu slovenske vojske. V letošnjem januarju in februarju je iz slovenske vojske odšlo preko 40 pripadnikov, v vojski se je zaposlilo 21 pripadnikov. Torej, dejstvo je, in to je povedal že na žalost tudi bivši načelnik generalštaba gospod Geder v razpravi na odboru za obrambo pred mislim, da dobrim letom in pol, ki je zelo pesimistično povedal, da ob takem odnosu politike do slovenske vojske, ker gledajte, kakorkoli obračamo, lahko smo kritični do generalov, lahko smo kritični do tega, kaj si želijo, kakšno opremo in tako naprej. Do vsega tega smo lahko kritični, ampak materialne pogoje,
pa ustrezno umestitev Slovenske vojske kot institucijo v slovensko družbo, pa vsekakor nosi in jo bo tudi v prihodnje nosila slovenska politika. Torej, slovenska politika je tista, ki bo dala slovenski vojski tak ali pa drugačen predznak, ki bo dala slovenski vojski tak ali pa drugačne materialne osnove in ki bo ne nazadnje, ker je v vsake normalni družbi pravzaprav jasno, povedala, da ni nobenega naroda, resnega naroda na tem svetu, ki ne bi skrbel za slovensko vojsko. Mi imamo danes v primeru nebulotičnih politikov iz levice, celo take razprave, da pravzaprav vojske niti ne rabimo, grožen ni, obkroženi smo s samimi članicami NATO, razen Avstrije, ki so pač neutralni, da v bistvu ni potrebno, da bojo že drugi poskrbeli za nas in podobno. Ne? Torej, šele z prihodom predsednika, kakorkoli ga ocenjujemo kot dobro ali pa slabo, šele s prihodom predsednika Trumpa v Združenih državah Amerike, ki je v svojih predvolilnih govorih povedal, da članstvo v klubu in članstvo v zvezi NATO je članstvo v klubu, ne prinaša zgolj bonifikacij, ampak prinaša tudi obveznosti. Torej, če sem v klubu, je potrebno plačati članarino. Res je, da bo potem klub skrbel za to, da bo vsem skupaj nam bolje, da bomo bolje zavarovani, da se bomo lahko naslovnili ali pa da bomo lahko računali tudi na podporo katerekoli članice, ampak za to je potrebno plačati članarino. Mi 15 let ne plačujemo članarine, tako kot bi jo morali, govorimo o odstotkih, za katere so se zmenili in podatek, ki sem ga zvedel v zadnjih dneh, da smo pa pravzaprav z investicijami v opremo in orožje slovenske vojske na povsem zadnjem mestu v zavezništvu NATO, torej mi odvajamo za te namene 2% ali pa 3% vojaškega proračuna celotnega, torej praktično nič. Neki normativi govorijo o tem, da bi za opremljanje bilo potrebno nameti kakšnih 20% ali pa 22-23% vojaškega proračuna, torej mi namenjamo 2%, praktično nič, toliko, da lahko zamenjamo 3000 pripadnikov kakšne škorne, pa da kakšno uniformo kupimo novo ali pa kaj podobnega, ne. Nič pa v zvezi, kaj je resnega, ki govori o opremi, ki govori o osemkolesnikih, ki govori o ne vem čem se. In pogledajte, mi danes govorimo ali pa lahko spremljamo to, da se tudi tisto, kar naj bi se kupilo, to, kar smo zdaj zadnjič gledali v proračunu za naslednje leto, kupujejo pravzaprav stvari, ki v nobenem srednjeročnem obrambnem programu niso bile predvidene za nakup. Jaz ne trdim, da narabi slovenska vojska nov helikopter, jaz ne trdim, da narabi kakšne druge opreme, ampak resnici na ljubo, nič od tega v srednjeročnem obrambnem razvoju slovenske vojske ni bilo predvideno, bili pa so predvideni osemkolesniki, bila je predvidena oprema teh osem, govorimo o orožju za te osemkolesnike, govorimo o osebni opremi vojaka, govorimo o zaščitni opremi vojaka, nič od tega se v slovenski vojski v danem trenutku ne realizira. In morda zaključim s tem, pogledajte, bivši načelnik generalštaba je v zvezi z tem, kar je vojska zadnja leta trpela, torej to podhranjenost vojakov, te resnici na ljubo povemo mizerne plače vojakov, ne? Torej zakaj vojaki odhajajo? Vojaki odhajajo zato, ker konc koncev lahko pri vsakmu privatniku danes, ko je še zmeraj neka stabilno gospodarsko okolje. Vprašanje, če bo to res čez pol leta ali pa čez eno leto, ali pa, bi rekel, cela vzhodna Slovenija, severovzhodna Slovenija, te vojaki odhajajo na delo v Avstrijo, tam zaslužijo, bi rekel, dvakrat toliko kot vojaki. Torej, vsem tem vojakom je bivši načelnik v, mislim, da lanskem letu meseca aprila ali nekaj tazga, z zakonsko določbo, ki mu je to omogočala, dvignu plače slovenskim vojakom za 19%, torej, če to malo preračunamo po domače, ne, pri plači 800 evrov bruto, govorimo, ne, je bilo to potem plača, ne vem, 830 evrov bruto, ne, kar pomeni 60 evrov neto več vojakov, ne, še zmeraj relativno nizki zneski. Ne. Te dodatke je ta minister pa ta vlada pred dvema mesecema ukinila.
torej ukinila jih je z izgovorom, da bodo celovito uredili status vojaka, da bodo zadeve rešili na nekem zakonskem deklarativnem nivoju in da ne bo potrebno delati kakršnihkoli izjem ali pa izuzetkov iz obstoječega plačnega sistema. Torej, vojaki in mnogi častniki in podčastniki so izrazito nezadovoljni, moram reči. In jaz se bojim za sistem, ki je v takem okolju, kjer nekako nima niti toliko verodostojnosti, ki bi jo morala politika izkazovati, je upoklicana samo takrat, ko jih politika rabi. Torej, rabili smo jih 2 leti nazaj, ne, in to še kako močno, ko so migranti uhajali čez mejo. Zdaj smo kar pozabili na to, ne, kot da jih pa zdaj nikoli več ne bomo rabili. Torej, tak odnos do slovenske vojske je nesprejemljiv, je pa ogledalo tega, kar si slovenska levica, pa nažalost tudi očitno predsednik vlade, ne, kljub temu, da govori mnogokrat drugače, ne, misli o tem, kaj in zakaj slovensko vojsko ta narod pa ta država potrebuje. Torej, jaz sem prepričan, da ko bo enkrat na oblasti zopet desna opcija, se bo odnos do slovenske vojske, njihov status, njihovo financiranje, predvsem pa njihovo zavedanje ali pa zavedanje ljudi do njih v družbi temeljito spremenil in to je po moje nujno. Hvala lepa obema za izčrpne odgovore. Vabim tudi vas, spoštovana publika, da morda tudi vi zastavite kakšno vprašanje oziroma misel.